Gledalke, cenjeni gledalci, še enkrat in zadnjič pozdravljeni v naših skupnih pripravah na papežev obisk na Bližnjem vzhodu, v krščanski oazi v Libanonu, kjer domujejo druga ob drugi številne verske skupnosti. Mogoče je prav, da zelo na hitro pred predstavitvijo zadnje krščanske skupnosti, ki jo bomo posebej predstavili, povem nekaj besed še o libanonskih muslimanih. Tudi oni niso enovita celota, kot so sicer tudi malo kje v arabskem svetu, ampak obstajajo včasih kar precejšnje razlike med libanonskimi suniti in šiiti, ki sta seveda dve veliki veji svetovnega islama, pa tudi znotraj teh skupnosti so različni tokovi. Toda posebnost Libanona so druzi, ločina, ki je sicer nastala iz šiitov nekje v začetku 11. stoletja, ki pa ima vsaj dve posebnosti, ki jo globoko ločita od ostalih muslimanov na svetu, tako da je pravzaprav druzov vsaj danes ne uvrščamo več med islamske skupnosti. Prva značilnost je, da druzi na grozo pravzaprav drugih muslimanov, pa navsezadnje tudi kristjanov, priznavajo reinkarnacijo oziroma selitev duš. Druga njihova posebnost pa je, da druz lahko postaneš samo po rojstvu, se pravi, lahko se samo rodiš kot druz. Niti ne misionarijo druzi, pa celo prostovoljno v njihovo versko skupnost ni mogoče vstopiti. S tem pa se razlikujejo ne samo od muslimanov in ogromne večine kristjanov, ampak tudi od drugih ver po svetu. In največja koncentracija druzov je ravno v Libanonu. Samo v Libanonu imajo tudi neko politično težo. Eden od njihovih voditeljev, Walid Jumblat, je bil in je deloma še eden najpomembnejših libanonskih politikov in nekakšen jeziček na tehnici libanonske politike danes. Čeprav druzi živijo tudi v Siriji, na Golanski planoti, ki jo trenutno okupirajo Izraelci, in pa v samem Izraelu, kjer se razlikujejo od ostalih Arabcev, ki živijo tam potem, da so lojalni, v celoti lojalni izraelski državi, zaradi česar tudi kot verjetno edini Arabci služijo vojsko v Izraelu. Ampak zdaj smo že malo zašli. Naša osrednja tema v zadnji oddajici je še bi rekli lahko, iz Azije izvirajoči krščanski biser, to je Armenska apostolska cerkev. Armenska apostolska cerkev seveda nima svoje matice v Libanonu, ampak v državi, ki še danes obstaja, oziroma je od leta 1991 končno spet neodvisna, to je Armenija. Armenska pravoslavna cerkev se od številnih drugih cerkva, recimo od rimokatoliške, pa od številnih protestantskih cerkva, razlikuje po tem, da je izrazita nacionalna cerkev. Se pravi, je cerkev, katere pripadniki so obenem, razen z zelo redkimi izjemami, pripadniki armenskega naroda, se pravi, so tudi etnično Armenci. Armenci so staro, zelo zanimivo ljudstvo, zelo bogato in obenem tragično in krvavo zgodovino, ki je doživljala številne preobrate. Vsi ti preobrati pa so najbolj vidni po tem, da je danes pravzaprav matična dežela Armencev, tako imenovana Velika Armenija, ki leži
v današnji Turčiji, na območju Anatolije, pravzaprav danes brez Armencev, oziroma so ostale zelo malo številne armenske skupnosti v Turčiji, še največja je verjetno tista v Konstantinoplu. Navedeno dejstvo je posledica znamenitega in tragičnega genocida, ki so ga nad Armenci izvedli Otomani oziroma Turki neposredno pred in med Prvo svetovno vojno, nekje z vrhuncem leta 1914 in 1915. Zanimivo je seveda, da se je Adolf Hitler, ko se je lotil končnega reševanja judovskega vprašanja, skliceval ravno na to, da Turkom njihovega genocida nad Armenci v njegovem času nihče več ne očita. In tudi danes je pravzaprav genocid vprašanje, ki še vedno obremenjuje odnose med Armenci in Turki, tako da je tudi meja med Armenijo in Turčijo še vedno zaprta. Težišče armenskega obstoja in armenskega narodnega razvoja se je po tej zgodovinski katastrofi preselilo v tako imenovano Malo Armenijo, to pa je nekdanja Sovjetska republika Armenija, ki je danes neodvisna republika Armenija na Kavkazu, zelo gorata dežela, ki je velika za 1,5 Slovenije in ima temu tudi okoli 3 milijone prebivalcev. Njeno glavno mesto pa je Erevan. Večina Armencev, seveda tako kot večina Maronitov in Libanoncev nasploh, danes živi v tujini. In pripadniki armenskega naroda so pravzaprav številni predstavniki političnega, kulturnega, športnega življenja po vsem svetu. Verjetno najbolj znani Armenec oziroma Armenec po materi je nekdanji šahovski svetovni prvak Gari Kasparov. Tudi sicer pa so Armenci zelo dobri in svetovno znani šahisti. Ob Kasparovu je bil svetovni šahovski prvak tudi Armenec Tigran Petrosjan. Iz armenskega narodnega telesa pa sta išla tudi znamenita pevca Charles Aznavour in pevka Cher, pa potem recimo tenisač Badaljan in drugi. Seveda je tragična usoda Armencev povzročila, da so se zelo raztepli po svetu. In ravno z omenjenim genocidom je povezan tudi nastanek številčne armenske skupnosti v Libanonu, ki ima svoja centra v glavnem mestu Bejrutu in pa v mestu Antelias v gorovju Libanon, kjer je tudi sedež verskega poglavarja libanonskih Armencev. Tako da Armenci drugače kot do sedaj omenjene verske skupnosti Maronitov, grških pravoslavcev in Melkitov živijo v Libanonu šele približno 100 oziroma celo nekaj manj let, vsaj v tako velikem številu. Danes jih je namreč v Libanonu okrog 5%, kar znese zavidljivih 200 000 pripadnikov tega ljudstva in te verske skupnosti, ki ima zaradi tega tudi rezerviranih 5 sedežev v libanonskem parlamentu. Se pa politično Armenci razlikujejo nekako od drugih kristjanov, ker so precej liberalnejši, precej bolj levo usmerjeni kot v povprečju ostali kristjani v Libanonu, kar je tudi posledica seveda tega, da so v Libanon prišli od drugod in niso pravzaprav večinoma ne avtohtona skupnost. Če zdaj posvetimo samo njihovemu verskemu življenju, tudi tu so Armenci pravzaprav posebnost, saj se
kitijo s tem, da je bila Armenija sploh prva država na svetu, ki je po nekaterih podatkih že leta 295 po Kristusu razglasila krščanstvo za svojo državno vero. To je bilo torej 18 let pred tem, ko je Konstantin Veliki dal krščanstvu v rimski državi šele svobodo. Ni pa je še razglasil za uradno vero rimskega cesarstva. Seveda so Armenci v zgodovini napletli še daljšo nit svoje zgodovinske usode. In legenda pravi, da je bil prvi apostol Armencev, oziroma tisti, ki je prvi širil krščanstvo med Armenci, že kar sam apostol Juda Tadej, ki ga poznamo kot zavetnika v skrajni sili, zato ker je imel prvo ime enako kot izdajalec Juda Iškariot in se mu verniki niso priporočali, razen če so seveda vsi drugi priprošniki že odpovedali. No, apostola Tadeja naj bi k Armencem napotil vladar sirskega mesta Edesa Abgar in po legendi naj bi bil Tadej tudi prvi škof v Armeniji in naj bi tu tudi pretrpel mučeniško smrt. To je seveda legenda, toda kljub temu so Armenci med najstarejšimi krščanskimi narodi na svetu. Njihovi armenski apostolski cerkvi pa rečemo z drugo besedo tudi gregorijanska, saj je za spremenitev širokih množic k krščanstvu največ storil svetnik sveti Gregor prosvetitelj, razsvetljevalec, in po njem se Armenci torej imenujejo tudi gregorijanci. Sodijo med tiste krščanske cerkve, ki niso sprejele naukov koncila v Halkedonu, zato jim pravoslavci in tudi katoličani očitajo, da so monofiziti, da govorijo o tem, da njihova vera govori o tem, da je v Kristusu popolnoma prevladujoča samo ena, to je Božja narava. Armenci sami seveda trdijo, da ni tako, verjetno pa je res, da je glavni razlog za njihovo odklanjanje Halkedonskega koncila, tako kot pri drugih monofizitih in tudi pri nestorijancih, bolj politične narave bil. Vsekakor pa lahko vsaj od 5. stoletja neprekinjeno sledimo razvoju krščanske kulture in civilizacije v Armeniji, ki je seveda pustil pečat na čudovitih in zelo posebnih cerkvenih stavbah, znanih iz Armenije, Gruzije, pa tudi iz Libanona. Zgodovinsko pogojeno je, da ima armensko krščanstvo kljub svojemu enotnemu izvoru dve srci pravzaprav in dva pomembna verska poglavarja, ki ju drugače kot druge vzhodne cerkve, ki svoje predstojnike nazivajo kot patriarhe, imenujejo z častnim naslovom katolik oziroma katolikos, kar pomeni splošni poglavar. Danes v armenski cerkvi obstajata dva katolikata, ki sta odraz zgodovinske razdeljenosti Armencev na veliko Armenijo, na območju današnje Turčije, in na malo Armenijo, ki se vsaj deloma pokriva z ozemljem današnje Republike Armenije. Duhovno srce, kateremu se obračajo vsi Armenci, je kljub temu na območju Republike Armenije, in to je armenski Rim, mesto Ečmiadzin, kjer je sedež katolikata, in na čelu tega katolikata v Ečmiadzinu je danes katolik, seveda kot naziv, Karekin II.
Velika Armenija oziroma Armenija, ki je ležala v Turčiji in je doživela žalostno usodo genocida med letoma 1914 in 15, je pa bil nekoč v Sisu na tem območju. Ta katolikat pa se je imenoval tudi katolikat Kilikije. Gre seveda za maloazijsko pokrajino. Njegov predstojnik pa je skupaj z večino črede po genocidu pobegnil v Libanon in ima danes sedež v Libanonu. Torej, drugo duhovno srce armenske cerkve v Libanonu, in sicer v mestu Anteliji v gorovju Libanon. Armenska cerkev ima svoj lasten liturgični obred, ki se je razvil iz sirskega. Liturgični jezik pa je klasična armenščina. Treba je dodati še, in s tem bom zaključil, da se je nekaj armenskih kristjanov skozi zgodovino zbližalo tudi z Rimom in da obstaja danes tudi armenska katoliška cerkev, ki pa je v primerjavi z armensko apostolsko cerkvijo izrazito manjšinska znotraj armenskega naroda. Torej, v bistvu zelo malo Armencev je armenskih katoličanov, ki priznavajo papeža, tako kot ga priznavajo v Libanonu tudi maroniti in melkiti. Nekaj armenskih katoličanov živi tudi v Libanonu in imajo zato enega predstavnika v libanonskem parlamentu. S tem smo vam poskušali na televiziji Exodus prikazati, seveda v teh kratkih, hitrih, pogosto tudi preveč poenostavljenih prikazih, bogat verski in kulturni mozaik države, v katero ob koncu tedna roma papež Benedikt XVI. Tako upamo, da bo spremljanje papeževega obiska v tej za nas še vedno precej eksotični deželi, ki se zaradi negotovih razmer tudi zelo počasi odpira širšemu navalu obiskovalcev in turistov iz tujine, bo torej obisk lažje spremljati, saj bo ta nenavadna država vsaj malo bližje. Še enkrat bi se rad vam zahvalil za to, da ste bili med temi kratkimi prikazi z nami in vam želim doživeto in duhovno bogato spremljanje obiska, ki gotovo predstavlja enega letošnjih vrhuncev tudi v programu naše televizije. Hvala še enkrat za pozornost in nasvidenje ob koncu tedna.